Očkaj, vidite, zakaj očkaj igra za ne. Mislim, ne, užitk, užitk. Dobra muzika, ne, pa smo še mi probali to ustvarjati. In... Ja, itak, z besedilom povemo, pač nismo zadovoljni z državo. V sistemu. Ko tak hodi, recimo, ne vem, veš, ko sanje revni, ne vem, recimo drugi pa živijo pa na račun pač teh, veš, ko se pač naj pobira pa tako, veš, no, ne vem. Ja, pa, pa se s tem ne strinem, no. Ja, mislim, to nas vse moti, ne, zato tega pa imamo tako besedilo, ne. Aha. Če ne imel drugačno besedilo, ne vem, bel v, ne vem. V rožicah. Ja, primer. V rožicah pa čebelcah, ja. Ja. Pa ja, pa ne, pa toliko so govorili, ne, ne vem, Evropa pa to več možnosti za zaposlitev, kaj, kje pa imaš, kaj. Vse, vse se nekaj zapira, pa vse nekaj delo na tem, da ja naj bilo tega. Ne. Si bo treba kaj tako umisliti, ne? Vse, ko smo demo posneli, ne? Zdaj, ja, bo to bo razstavljati okolje. Ne, mogoče se bo kaj bolj premaklo naprej, ne? Razstavljali demo, pa bo kaj povabili, mogoče. Vse koncert je bolj že dosti. Ja. Čim več igrati, samo stati underground. Ja, ja, to je. V začetku se sam zabavati, pa čist neč druga. Pa bi vse skup malo bolj resno ratali, ško reči. Ja, družba glih, taka kot je. Ja, nekaj takega. Moje besedilo se recimo polno takih družbeno-kritičnih zadev. Ljudi kot take, kot so, ko so tak bolj ovce pa te scena. To je to. Pa sistem pa tako. Pa ko sledijo vsem ljudem pa tako naprej. Ja, mogoče, no. Samo se tudi to da porihtati. Se da tudi delo dobiti. Mislite, kaj mislite, da ste dosegli kak vpliv, tudi s tem prostorom, ko ga imate tle? No, okay. Če smo kaj dosegli, ne vem, smo pa sigurno pokazali, da se lahko z voljo parih ljudi veliko naredi, pa zelo, zelo majhnimi financami. Samo da če je močna volja, se najde pot, recimo. Nekaj. Mi smo Final Approach, hardcore band iz okolice Krškega. Bili smo že dolgo vsi v tej punk sceni, pa smo pa rekli, da bomo nekaj vkrenili še v zvezi s tem. Ne? Nismo imeli kaj delati, bilo je dolgo cet. V bistvu poveš tis, kar hočeš, tis, kar čutiš, tis, kar misliš. Mislim, vsa ta muzika, mislim, da se ne, kako bi rekel, oslanja na to, da verjamemo v to, da se nekaj da spremeniti. Ne. Ne bom rekel, da sem sam prek glasbe prišel do tega, kaj mislim, ne, ampak je veliko je pa sigurno tudi glasba ta, ne, prispevala k tem. Ne. Mislim, da gledam na svet tako gledam. Ne. Da nekaj ustvarjaš, ne? To je tudi po mojem najboljši smisel vsega tega, ne? Da si ne vedeš. Da najdeš prijatelje, vse posod, pa kaj sem. In to je to, zato tudi hodimo okolj, pa špivamo, pa... Pa se imamo fajn, ne? Ja, to tudi ne bi bilo pol več tako užitek igrati, ne? Če bi ti s tem... Če ti to... Mogel se prav...
ne, podrediti temu, da bi folk vgajala ta muzika, ne. Ne pa špilati to, kaj ti sam hočeš. Ali pa delati, ali pa kodati, ne. Mi smo Snowblind, igramo hard and heavy glasbo, ne? Mi smo iz zagrada, se pravi, da smo nad, pod bočem in pod bočem. In pod bočem. Tu je 8 razred, ura matematike. Vroče, ko hodič, smo sedeli, Jani je rok pojest, pa smo rekli, bomo imeli band. Fino, ne? Ja, mi predn začnemo vaje, moramo en vinograd pošprecati, pa vkapati tukaj dolj. Tako ga. Besedila večinoma govorijo o raznih strelah, bleskih, pa kot ti vrhaja. Eno. Mislim, po eni strani, ajte, recimo, da smo družbeno kritični, po eni strani pa... Rock and roll, it's only rock and roll, but I like it. My skull is my banner.